ja na naši šoli vsak svoj hobi ima. Nihče ne poseda, nihče le nobe ne pozna. Kuharica naša rada kegle podira, gospasna Žilka pa globoko filozofira. Ja, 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 nikogar ni brez hobija. Naš biolog se na okrog na rolki podi. Učitelj fizike pa lizike deli. Ko knjižničarka konča svojo službo, trenira karate, hišnik pa je dela družbo. Ja, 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 nikogar ni brez hobija. Lepo pozdravljeni. Današnja oddaja Šola, da se ti izrola, je nastajala na Muti, in sicer na srednji šoli Slovengradec in Muta. Jana in Rudi sta se pogovarjala s sošolko judoistko. Nekaj besed pa bodo spregovorili tudi o praksi dijakov predšolske vzgoje. Spoštovane gledalke in gledalci, prav prisrčno pozdravljeni v drugi letošnji oddaji in sicer tudi zadnji v tem letu, ki se od nas poslavlja. Skupaj z vami bova danes Jana in pa moja malenkost Rudi. Pozdravljeni, smo sredi veselega decembra, tik pred letom 2015. Rudi, danes bo z nami dijakinja prvega letnika predšolske vzgoje, Zale Počolar, ki je zelo dobra športnica. Tako, mar si kaj zanimivega se nam obeta. Med drugim bova govorila tudi o naši praksi, ki smo jo upravljali v mesecu novembru. Tako da bo res zanimivo. Tako je in pa še nekaj smo pripravili tudi za na konec. Smo vam obljubili, v studiju že gostimo odlično dijakinjo in seveda odlično športnico, Zalo Pečoler. Zala, pozdravljena. Dobar dan. Kako si, v redu? Ja, super. Še malo utrujena? Si menda že imela trening zjutraj. Ja. Ampak ti to vse uskladi z šolo in nimaš žebenih težav, ne? Moram. Mora iti, ne? Tako. Zala, se nam lahko na kratko predstaviš in poveš nekaj o sebi? Ja, sem Zala Pečoler, stanujem v Pamečah, judo treniram že 7 let. Moj trener je že od vsega začetka Ruslan Jankovski. V teh 7 letih sem se na trenerja zelo navezala in prav ne morem brez njega. Torej bi lahko smatrali, da je on nekak tvoj vzornik, gospod Ruslan, da po, kako bi rekel, da po njegovem kopitu oziroma za njim ponavljaš oziroma njega opazuješ in poskušaš biti tako uspešna kot tudi on, ne? Ja, seveda. Kdo pa te je torej najbolj navdušil za ta šport in kdo so tvoji vzorniki? Najbolj navdušil me je moj oče, ko je tudi sam ful uspešen športnik, judoist, ko me je peljal na trening, pa mi je rekel, da ne probam, pa sem probala, pa mi je postalo všeč, nekako sem se zaljubila bolj v ta šport. Kot smo izvedeli, obiskuješ prvi letnik predšolske vzgoje. Sedaj me zanima, kako ti uspe razporediti čas za šolo. Ja, včasih mi ga kar malo zmanjka, ampak ja, večinoma mi uspeva. Zvečer, ko prijem iz treninga, se ponavadi učim ali pa naredim nalogo, pa tako malo vadim. Drugače pa imam včasih tudi čas med samo šolo in treningom, da grem kaj skozi. S čim pa se ukvarjaš še v prostem času, ko ne pišeš domače naloge, ko se ne učiš, ko nisi na treningu? Kaj še počneš?
Ja, tega prostega časa je res bolj malo, večinoma kaka nedelja, če jo imamo fraj. Takrat pa seveda jo ponavadi preživim v krogu družine pa s prijatelji. Tako. In tudi družina te vedno podpira? Ja. Ti pomagajo, ti stojijo ob strani? Ja. Si. Tako. Vsi pravijo, da judo ni za punce. Kaj pa ti praviš o tem? Ja, to je čist napačna predstava. Vsi si predstavljajo, da je judo ful grob šport, pa da je tudi nekateri pravijo, da sploh ni to šport, ampak to je res šport, v katerem se res naučiš tudi obnašanja pa vsakdanjih kakršnih koli stvari, ki ti pridejo naproti v življenju, ne, in se jih lahko izogneš na mogoče drugačen način, ne. Ja. Tako da, to je po mojem ful napačna predstava, da judo ni za ženske. Torej, ne raste samo telesno, pač pa se razviješ tudi duhovno in s tem postaneš dober človek, kar je pa seveda zelo pomembno, ne. Kdaj si se začela intenzivno ukvarjati z judom? Intenzivno sem se začela ukvarjati tak pred 4-5 leti, prej sem pa sem tak malo hodila na trening. Stara si torej zdaj 15-16 let? 15, to se pravi, si začela tam z 8-9 leti nekje. Se je začelo ukvarjati, zdaj pa res bolj intenzivno. A se udeležuješ tudi kakšnih tekmovanj pa teh stvari? Letos sem bila državna prvakinja, pa bila sem deveta na evropskem pokalu. Drugače pa večinoma hodimo po mednarodnih turnirjih, tudi po različnih državah, ki da je fajn. Tako da si zelo uspešna, imaš doma tudi svojo vitrino, kaj pokalov, medalj in tega. Imam. Ja, zelo lepo. Torej, to je bilo v tem letu doseženo vse skupaj. Tako. Ali imaš še kakšne cilje za naprej? Naslednje leto smo si s trenerjem postavila cilj, da najprej v januarju zmagam državno prvenstvo, potem pa je v februarju evropski pokal, na katerem se res hočem odrezati, kar pač najbolje gre. Potem pa in narediti normo za svetovno in evropsko prvenstvo. Super. Glede na povedano, smatram, da si zelo ambiciozna in pogumna ter samozavestna. To je pa zelo pomembno za ta šport. Izvedeli smo marsikaj o tebi. Z Jano se ti zahvaljujemo, da si se predstavila našim gledalcem. Te lepo pozdravljam in ti želim še veliko dobrega v šolskem letu in seveda v življenju nasploh. Drage gledalke in gledalci, kot smo vam obljubili, bova z Jano povedala še nekaj o naši praksi. Ker sva dijaka tretjega letnika predšolske vzgoje, sva letos opravljala prakso en mesec in sicer v mesecu novembru, sva bila vsak v svojem vrtcu tukaj na Koroškem. Za sebe, povem, je bilo super. Jaz sem se imel odlično, sem se odlično vklopil in sem res užival. Kaj pa ti, Jana, kaj? Ja, tudi jaz sem se imela ful fajn, samo čakaj, kje si že ti opravljala prakso? Jaz sem bil tu na Muti, čist blizu. Kaj pa ti? Ti si bila menda v tem gradu. Ja, majstro. No, zdaj pa lahko nekaj povesti sploh o svoji praksi. O praksi? Ja, bil sem v oddelku 4-5 let. Otroci so bili zelo pridni, dejavni. Res smo se zastopili. Sam sem mogel pisati recimo dnevnike in seveda svoje opažanje, kar sem videl. Ker sem sam glasbenik, ker se ukvarjam z glasbo in je glasba zelo pomembna, v vrtcu sem vse inštrumente, vse mogoče, kam imam doma, prinesel vrtec zraven, en dan harmoniko, en dan kitaro, enkrat bariton in vse so toplo sprejeli in smo se marsikaj naučili, kako pesmico, kaj smo zaplesali, tu pa tam smo se, ne vem, kar tak našemili malo, pa se igrali, bilo, ne vem, vohunde, pa tako da je bilo, res sem se vklopil sam in sem bil sam čist otrok zraven njih, no, tako da. Kaj pa ti recimo, kaj ste vi počeli kaj takega? Ja, no, tudi jaz, moji otroci, v moji skupini so bili stari od 4-6, bilo je kar 14 dečkov pa 6 deklic, tako da so imeli fantje premoč, ne.
Drugače pa otroci so bili zelo pridni, ful so ustvarjali. Sama sem si izbrala, tako veš, da smo mogli narediti dva nastopa. Točno, ja. Ja, naredila sem iz področja matematike. Rada imam matematiko, zato sem nekadam tudi vrtu to malo pokazala. Tako. Pisala sem dnevnike, opažanja. Jaz rečem, da je bilo ful fajn, mislim, sploh ne bi šla iz prakse. Zdaj pa komaj čakam, da se ponovimo naslednjo leto. Pa še prej grem na prakso na Irsko, tako da upam, da bo tudi tam fajn, pa da bom videla čim več novih izkušenj, ja. Super. Novih otrok. Ja, jaz se tudi veselim, jaz bi tudi še bil tam, ko je veseli decembr, bi malo, kaj vas vem, kako jelko krasili, ja. pa Dedek Mraz bo prišel, pa kekse bi spešli, pa to bi bilo super. Tako da jaz komaj čakam, no, da res drugo leto spet pridem nazaj. In meni se zdi, da praksa je dejansko potrditev tega, kar se tu naučimo. Ne vem, jaz osebno sem se res znajdel in se mi zdi, da z vsakim dnem praktičnega pouka sem videl, da mi ta poklic ustreza, da se najdem in da bi lahko to dejansko pravilo celo življenje. Jaz isto, ja. Mislim nekaj, da mi te smeri tudi nadarjala. Tako, da lahko tudi se ponudila, da končamo šolo, pridemo v službo, če rabimo v kakrem vrčki. Zdaj me pa fajn poslušati, zato ko vam bom povedal, kakva gužva je pri nas dama, ko se začnejo teti prazniki, pa to je taka štala, da pa ja, znoriš človek, kaj se začne. Zdaj, ko je veseli december, a ne vsak neki na nem voglu, neka puče, pa čisti, da je vse lepo, okrašujemo non stopa, zdaj smo si nabavili tete koledari adventne sice, jer mom povedal, jaz sem že celega bek pojedel, ko ne moram čakati tako dolgo, ko je so dobra čokolada, ne, tar, pa je super, ne, pa celo sem okrasil sobo, pa jelko imam postavljeno, pa čakamo že božička, ne, tar imam one štiri take zokne, ta velike, da bo kaj ne, tar dal, jaz mislim, da bo prišel. Imamo ogen, tudi lepo bomo okoli hiše šli, pa po vseh prostori, pa malo dota v štalo, pa da malo blagoslovimo naše prostore, da bo teto leto lepo šlo skos, a ne, da bo vse tako more biti. Vsi doma spakiramo vsak za enega darilo, pripravi, tako je treba. 24. gremo tudi na polnočnico, tam kaj zmolimo, kaj zapajemo, ko domo pridemo, spet zapajemo, kaj pojemo, tako da se imamo res fajno, jaz v tetih praznikih res uživam, no. Tako da jaz mislim, da bi mogli vsi tak imeti malo bolj sproščeno vzdušje pa veselo, tako da dejte proba, če vi kaj naredi takega, no. Prišla do konca. Želiva vam lepe božične in novoletne praznike, preživite jih lepo. Želiva vam tudi veliko miru in medsebojnega spoštovanja, kar vsak človek sedaj potrebuje bolj kot kdajkoli. Tako da res ene lepe praznike in se vidimo v letu, ki prihaja. Torej v letu 2015. Toliko srednje šole Slovenj Gradec in Muta. Prihodnji teden bodo z nami učenci osnovne šole Šentjanž pri Dravogradu, ki že pripravljajo praznično oddajo. Torej bodite z nami na božični večer. Ja, na naši šoli vsak svoj hobi ima. Nihče ne poseda, nihče le nobe ne pozna. Kuharica naša rada kegle podira, gospasna žilka pa globoko filozofira. Ja, nikogar ni brez hobija. Naš biolog se na okrog
rok na rolki hodi. Učitelj fizike pa lizike deli. Ko knjižničarka konča svojo službo, trenira karate, hišnik pa ji dela družbo. Ja, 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 nikogar ni brez fobija.